Mojca Pašek Šetinc je v soboto pripravila oddajo Utrip, po kateri je predstavila notranje politično dogajanje preteklega tedna. Že takoj na začetku je bilo jasno, da ne gre za pregled dogajanj, ampak za obračun z opozicijo in hvalospeve Marjana Šarca. Veliko jih je bilo prepričanih, da mu zaradi neizkušenosti, še zlasti pa zaradi neobičajne karierne poti, ki jo kot mejnik določa komičnik Serpentinška, ne bo uspelo ukaniti preizkušenih tekmecev. Toda ne. Prvokategornike slovenske politike, tudi zmagovalca letošnjih volitev, je v kozji rog ugnal župan Kamnika. Po njenih besedah je župan Kamnika ugnal v kozji rog zmagovalko volitev, kot bi šlo za otroško igro in ne za prihodnost naše države. Nadaljevala je z norčevanjem iz utemeljenih očitkov opozicije, ki trdi, da je Levica koalicijska stranka, celo nadkoalicijska stranka, kar izhaja iz podpisanega sporazuma. Ni navedla argumentov, ki jih navaja opozicija, ampak zgolj vključila izjavo Luke Mesca, očitno pristransko in zlonamerno. Pa o Venezueli in o levem nadkoordinatorju. Iz Noriškega kraljestva prihajajo obvesti, da sem že zdaj nekakšen koordinator vlade. Kdor pač v tem vidi nek venezuelski scenarij, enostavno blodi. Kljub novi vladi brez vizije in odgovorov na ključna razvojna vprašanja se ne ukvarja z novo vladno ekipo, ampak zgolj napada SDS. Šarca le zelo nežno okrca. Tudi med kratko predstavitijo ministerske ekipe, kjer smo sicer od predsednika vlade pričakovali več vsebinske razčlenitve vladnih ciljev oziroma ciljev ministerskih resorjev, premijer ni dal odgovora na eno ključnih dilem, ki je še pred nastopom vlade dvignila največ prahu. To je, v katero smer bo šel z novo gospodarsko in fiskalno politiko. Ob očitkih, da je nova vlada zgolj reciklirana, prejšnja si izmisli nov termin. Pri etiketiranju nasprotnikov pa so v SDS-u znova pozobili na enako upravičeno poimenovanje reciklirana opozicija. Izraz reciklirana opozicija je seveda popolnoma deplasiran in ima zgolj namen opravičevati vladajoči šestorček, ki je sestavljen iz propadle Cerarjeve vlade. Nadaljuje z obračunom z Janezom Janšo. Enako kot jim je upešal spomin na lastne pretekla dejanja, zaradi katerih si je njihov voditelj sam zapravil zaupanje potencialnih partnerjev in v največji meri so prispeval k lastnemu neuspehu. Kot mnogi levičari tudi ona očita namišljena pretekla dejanja predsednika zmagovalne stranke na volitvah, pri tem pa ni sposobna navesti niti enega konkretnega primera. Ponoven poskus zamegljevanja in prikrivanja izključevanja levičarskega šestorčka. Ne more mimo napihnjene afere Šiško in očitno zlonamerno pokaže slike iz strelišča, na katerem so člani SDS popolnoma legalno streljali na tarče. Gre za športno streljanje, ki nima popolnoma nobene zveze z ustanavljanjem paravojaških enot. In če je Šiško s svojimi prijatelji tekal po Pohorju, kot pravi zdaj zgolj z replikami orožja, so se, kot je razvidno iz fotografij, ki jih v arhivu hrani tednik Mladina, s pravim orožjem leta 2015 zabavali prvak SDS-a, vidni člani njegove stranke in nekateri člani veteranske organizacije PSO. Edini namen oddaje je diskreditacija Janeza Janše in stranke SDS. To je za javno RTV popolnoma nesprejemljivo. Gre za institucijo, ki jo financiramo državljani in bi morala biti zavezana k objektivnemu poročanju. Seveda pa od Mojce Pašek Šetinc kaj drugega ni za pričakovati. Če ne prej, je vso kredibilnost izgubila v trenutku, ko se je postavila ob transparent smrt janšizmu. To je nekaj, kar je v osnovi skregano z novinarsko etiko. Za konec pa se obregne še ob našo televizijo, ki jo imenuje medijski imperij največje opozicijske stranke. Ta izraz za Novo 24 TV so uporabljali predsedniki ponovno koalicijskih strank v predvolilnih soočenjih. Pa čeprav so bili posnetki vojaškega urjenja po zaslugi vidnega funkcionarja podmladka SDS-a, ki je osumljen sodelovanja pri nastanku gozdne čete, najprej afirmativno predstavljeni prav v medijskem imperiju največje opozicijske stranke. Pri tem se je nesramno zlagala. Dejstvo je, da zgodbe o Šišku nismo začeli mi. Še več, Nova 24 TV je edina televizija, ki Andreju Šišku ni dala medijskega prostora, da bi javno razglašal svoje neumnosti. Ne pričakujemo, da se bo odzval programski svet, uredniki ali direktor RTV in obsodil neprofesionalnost in zlonamernost. Zagotovo ne, ker so vsi na isti sovražni liniji do SDS. Za razliko od obsojanja Jožeta Možine, ki so ga napadli vsi zgolj zato, ker je naredil v konkreten intervju z Jožetom Dežmanom. Ampak Jože Možina seveda ni na liniji.